Torej, gospod Tanko, ste kaj pripravljali, vas kar vprašamo. Gospod predsednik vlade Janez Janša je danes v Ormožu povedal, da vlada razmišlja celo o tem, da bi odstopila. Kako vaši stranki oziroma vaše poslanske skupine to komentirate? Ste bili o tem obveščeni že prej? No, naša poslanska skupina se pod tem vprašanjem danes ni ukvarjala. Dejstvo je, da je verjetno predsednik vlade presodil, da so razmere take, da je potrebno pač tudi slovensko javnost opozoriti na določene zadeve. Dejstvo je, da so razmere v državi dobre, da so gospodarski rezultati, da so tudi ostale reforme, ki smo jih sprejeli, prinesle dobre rezultate, da smo med vsemi članicami Evropske unije, novimi članicami Evropske unije praktično vzor vsem, da na nas Evropa gleda izredno pozitivno, situacija v državi pa je pravzaprav povsem drugačna, diametralno nasprotna in mislim, da je čas, da se slovenska politika nekako ustavi, usede, pogovori in da se odloči, kako naprej. Pred nami je predsedovanje, Slovenija ta trenutek tudi članica trojke, evropske trojke, vsi naši ministri so izredno vpeti v delo te trojke, in za delo v te, bom rekel, trivialne zadeve, redne zadeve, ostaja izredno malo časa. In ni vseeno, kako slovenska politika asistira delu vlade. Ta trenutek se ne bi obračilo vse, da se državo očrni v tujini. In mislimo, da to ni način, s katerim bi se lahko ponašali. Je torej ta napoved resna ali gre za opozorilo? Poglejte, pustimo čas v čas, nekaj naslednjih dnevih, morda tednih, se bo sprožila razprava tudi o tem vprašanju in verjetno bodo z tega prišli tudi določeni konkretni rezultati oziroma dogovori. Gospod Tanko, kakšno povezavo vi vidite med predsedniškimi volitvami in v bistvu vodenje države oziroma vlade? Se vam zdi, da so te rezultati resno v bistvu ogrozili vladne na nek način napore za vladanje? Kajti vse volitve posod po svetu so za predsednika vedno neposredne, človek je izvoljen, nekateri z večino, nekateri z pač manjšim, nižjim rezultatom, ampak vseeno to nekako ni povezava vlade in predsednika. Pa vseeno, vaš komentar mora biti. Poglejte, dejstvo je, da se ta naša slovenska politika obnaša izredno dvolično. Na eni strani imamo predstavnike strank, ki govorijo eno, na drugi strani imamo realno politiko, ki pravzaprav sprejema povsem drugačne odločitve, zagovarja drugačne odločitve in to pač vodi v neko konfuzijo, v neke nejasne razmere, v neke nejasne situacije in mislim, da je prav, da se tudi o tem vprašanju v slovenski politiki resno pomenimo. Treba je reči Bogu bob in čas je, da to tudi naredimo. Se vam zdi, da mora biti vseeno premijer le malo taktizira oziroma da daje resno opozorilo, da naj se vlado več ne napada, saj v tem obdobju predsedovanja Evropske unije? Poglejte, v naši stranki delamo ves čas mandata izredno resno. Tudi prej, ko smo bili v opoziciji, smo delovali izredno resno. Mi se nismo ukvarjali z raznimi špekulativnimi nastopi. Tisto, kar je dobro za državo in kar je bilo dobro za državo, smo to priznali in pohvalili. Tisto, kar ni bilo, temu smo tudi oporekali. Dejstvo pa je, da kljub temu, da so kazalci izredno dobri v Sloveniji, kljub temu, da smo naredili mnoge reforme, da smo pocenili življenje, da smo uredili administracijo in tako naprej, pa temu ni več tako. No, s temi temami se manipulira, mislimo, da to dejansko vpliva na neko izkrivljeno podobo v slovenski javnosti, to se prenaša tudi navzven in čas je, da se nekako streznimo in zadeve uredimo. Če pa domisli, da je sposobnejši, se pa tudi lahko v tem trenutku dokaže. Premalo so besede. Ampak inflacija je realnost, sicer ste veliko že o tem govorili, pa vendar danes je
Jože Horvat iz Nove Slovenije dejal, da za inflacijo v bistvu, če je kdo odgovoren, to ni gospod Bajuk, ampak je to stvar notranjega trga, torej gospodarskega ministrstva, ki je vaše. Poglejte, nesporno je, da največji del inflacije prihaja iz zunanjega trga. Ključni dve kategoriji, to so cene hrane in cene derivatov, so importirane, so prenešene in predvsem zaradi preteklega razvoja je res, da sta ponderja teh dveh v slovenski košarici bistveno više, kot so v košarici razvitih držav. In pri nas imamo praktično dvojni ponder in s tako intenzivnostjo tudi vplivajo na rast inflacije pri nas. Če tam cene hrane vplivajo recimo z ponderjem 0,8, pri nas z dvakratno težo. In podobno je pri derivatih. Dejstvo je, da je morda res nekaj tudi te notranjih težav, predvsem pri maržah, pri hrani, vendar zato imamo tudi določene regulatorje v državi, so neodvisni in ti mora tudi opraviti svojo nalogo. Sam pa menim, da je vlada v okviru tistih pristojnosti, ki jih ima in odločitev, ki jih sprejema, pa tudi koalicija, storila vse, da bi se vpliv na inflacijo zmanjšal v okviru proračuna. Zmanjšali smo javno porabo, to za velike 3% točke v treh letih. V treh letih smo za praktično 50% presegli cilj mandata. In mislim, da je treba po tej plati vladi samo čestitati. Nikdar se kaj takega v preteklosti ni zgodilo. Samo za konec, samo vprašanje je, ali se vam zdi, da je morda opozorilo bolj strankam v koaliciji današnje premijeje ali strankam v opoziciji, da naj malo razmislijo o temu, da se lahko zgodi ta odstop? Glejte, pobuda ali pa napoved predsednika vlade zadeva vse stranke. Nihče ob tej stvari ne more ostati ravnodušen in vsak se bo moral v obravnavo tega vključiti in pač prispevati, dati svoj prispevek. Včeraj ste imeli izvršilni odbor, kakšne volje je bil premijer na tem izvršilnem odboru stranke? Normalno. Še glede ustavnih sodnikov me zanima, dobili ste novi predlog predsednika države. Kakšno je vaše stališče do predlaganih kandidatov? Poglejte, danes smo v poslanski skupini obravnavali tudi ta predlog. Dejstvo je, da smo se odločili, da kakšnih konkretnih odločitev ne sprejemamo. Jutri se sestanemo člani komisije za mandatne vprašanja pred sejo komisije in takrat smo tudi odločili. Hvala lepa. Hvala.